Tokrat sem zelo vesel, da sem zmagal, ker je bila proga res zelo težka in zahtevna, ampak hvala Bogu, vsaj vreme lepo. Malo sem razočaran nad udeležbo, ampak je pa vseeno prijetna družba in se zelo skupaj zelo lepo pa fajn počutimo tukaj. Hvala društvu za lepo organizacijo, se priporočamo še za daj drugič. Pa jo imam, medaljo, drugo mesto, zelo ponosna na njo, ker današnja tekma, upravičeno drugo mesto. Kaj le rečem še, težka, naporna, škoda premalo tekmovalcev. Pridite še, mladi, pridite nam pomagati, družbo delati, fino se imamo, vreme da še piko na i, super je.